Vse več imamo leta, najprej skupaj. Čim več mraza pa sonca si zdaj želimo v naslednjem tednu, oziroma konc tedna, predvsem sonca. Danes je bila snežna kontrola, zato nas seveda najbolj zanima, ali smo naredili dovolj snega ali glede tega vse pripravljeno za tekmo. Zato imamo tukaj snežnega kontrolerja FIS Filipa Gartnera, potem pa so vam na voljo tudi vodja tekmovanja Gorazd Dobrač in generalni sekretar Srečko Vilar. Filip, zdaj vas prosim. Ja, z Gorazdom smo šla z vodjo tekmovanja, smo šla po progi in navzdol. Jaz lahko rečem samo to, da je snega na trasi dovolj, sicer še ni ves sneg na pravem mestu. To se pravi, da bo treba še naslednje dni nekaj narediti, to bo povedal Gorazd kasneje, kaj in kdaj bodo kakšne stvari delali. Jaz bi rekel samo to, da je snega dovolj in da po vsej trasi redka so mesta, da ga je malo manj kot 40 cm, vse ostale pa 40 in več. To pomeni, da je z moje strani kontrola pozitivna in če semafori delajo, prižgite zeleno luč. Jaz sem rekel, snega je dovolj, ostalem bo povedal vodja tekmovanja, ker to je pa že preparacija. Jaz lahko sam rečem, da je s tem snegom se lahko naredi proga takšna, da zadostuje zdajšnjemu standardu, to se pravi, da zadostuje tudi načelo enakosti. Hvala lepa, torej, Gorazd. Ja, po mojem, ja. Filip je v glavnem povedal, kar je krok za sneževanje, količin snega in tako dalje. Mi bomo še te stvari, o katerih smo se dogovorili, v naslednjih dneh izboljšali, tako da računamo, da bomo imeli v bistvu v ponedeljek stvari zaključene do tega nivoja, da bo tudi sneg na pravih mestih in da bo tudi proga toliko osnovno pripravljena, da bomo lahko potem v sredo začeli z končno, s finalno preparacijo, ki bo potem dala tisto trdoto progi, ki je pač potrebna za tekmovanje, za svetovni pokal. No, nevarnost je odvisna od zgoraj. Mi bomo z naše strani naredili vse, da bo pač teh vplivov čim manj. Seveda se pa tudi zavedamo, da je dvig temperature iz minus 12 stopinj na minus 4 stopinje lahko ravno tako problematičen kot seveda kakšen drug dvig temperature in seveda se potem snežne razmere nekoliko spreminjajo, vendar z preparacijo, ki smo si jo zadali, ti vplivi ne bi smeli imeti nekih večjih posledic na stanje proge. No, predvideno je, da bo smučarija funkcionirala vsaj do ponedeljka. Mi se bomo potrudili, da bi ne bi zapirali turistične smučarije pred zaključkom dnevne smuke v torek, tako da nekje od torka dalje bo proga sigurno zaprta, videli pa bomo glede na vremenske razmere, ali bo to potrebno storiti ponedeljek ali torek. No, za sredo čopke nismo obljubili, ampak smo obljubili sredo smučarijo v dolino, to smo tudi zagotovili. Sedaj se intenzivno zasnežuje čopka, tako da do takrat, ko bomo morali zapreti poseko, bo čopka zasnežena in bo možna smuka v dolino po čopku. Mi smo bili vedno prepričani, da tekma bilo razen takrat, kar so bile razmere takšne, da enostavno se ni dalo tekme narediti. To se nam je zdaj zgodilo samo enkrat. Takrat so bile res vremenske razmere take, da zadeva ni bila mogoča. Kot veste, smo pa vse druge Zlate lisice do zdaj realizirali, če ne v Mariboru, pa pač v kakšnem drugem kraju. No, mi smo že imeli enkrat tekmovanje s ciljem na trikotni jasi v Vele Salamo, vendar po klasični poseki. Ja, mislim do dol, ne? Do trikotne jase, ne, smo imeli, že cilj smo imeli tam. Takrat smo imeli tudi premiero svetovnega pokala s slalom v dveh tekih z ciljem na trikotni jasi. In seveda tudi proga pod poštelo je homologirana, vendar zaradi samega vodenja sedežnice, ki dejansko moti tako kamere, kakor seveda tudi tekmovalke, gledalce in vse druge, je seveda optimalnejša varianta po stari poseki. Vendar teoretično obstaja možnost tudi realizacije veleslaloma po mariborskem slalomu. Danes
kakor vidite, sobota, kljub temu delamo na zadnjih stvareh, na postavitvi sponzorskega šotora za nami. Istočasno v pisarni tudi delujemo, kar pomeni, da sprejemamo še zadnje popravke, spremembe vseh prijavljenih za tekmovanje. Konkretno je prišlo še nekaj sprememb, lahko pa zagotovim, da bodo prisotne na tekmovanju res vse najboljše tekmovalke, vse so prijave vseh držav že prispele. Thank you.